Klara, že tretja medalja na velikem tekmovanju, spet v disciplini 5000 metrov in podoben razplet kot na Evropskem prvenstvu v Lizboni. Povej, kako je potekala tekma, kako si zadovoljna? Ja, jaz sem super zadovoljna s tekmo, kajti taktično sem res izpeljala tako, kakor sem si zadala. Ja, plan je bil tak, da se v bistvu štartam počasi zadržano in potem nekako na polovici razdalje, se pravi, kjer recimo 2,5 km do cilja pospešim in tako zlomim ostale tekmice s hudim tempom. To mi je uspelo, no edino pri Italijanki se je malo zalomilo, ampak jaz sem pa nekako pričakovala, da bo zelo močno v finišu, sploh glede na njene letošnje rezultate, tako da me sama njena zmaga ni presenetila. Sem pa zelo zadovoljna, da sem uspela nekako zdržati pritisk in tudi potem osvojiti medaljo, potem, ko sem jo napovedala. Kje bo pristala ta tvoja medalja? Imaš posebno vitrino za medalje iz velikih tekmovanj? Ja, res je, vse medalje lepo skrbno shranim in jih potem vsake toliko časa se tudi spomnim na njih, pogledam in sem v bistvu ponosna na vsak uspeh, ki ga dosežem. Čeprav sama si verjetno mislila, da bo to vrhunec sezone, pa morda malo nepričakovano čez slab mesec še olimpijska izkušnja, mogoče še kakšna beseda o tem? Ja, res je, nekak glavni cilj sezone je bilo tole evropsko prvenstvo do 23 let, ampak potem, ko sem dobila to veselo novico, da sem ena izmed potnikov v Tokijo, sem bila pa res izjemno presrečna. To so res sanje vsakega športnika, verjamem, ker je res največje tekmovanje, kar ga sam šport premore, tako da sem izjemno zadovoljna za tole lepo priložnost in bom tudi maksimalno izkoristila, probala uživati v vsakem trenutku in poskušala pokazati tudi svoj najboljši tek.